Živijo, danes bomo predstavili novo knjigo Gala Kirna, ki je izšla pri znanstveni založbi Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani z naslovom Spomin na osvoboditev. Študija o narodno-osvobodilnem boju v post-jugoslovanskem kontekstu. Knjiga je sicer izšla v angleškem jeziku, tako da in seveda je dostopna tudi v obliki PDF-ja na spletni strani založbe. Me veseli, lepo pozdravljam Gal, da se bomo danes lahko malo posvetila tej knjigi, ki je seveda zelo pomembna, tako da in hkrati nadaljuje eno serijo tvojih že objavljenih knjig, nadaljuje tvojo raziskavo, ki jo pelješ, ne vem, že 10 let, recimo. Od partizanskega protiarhiva, partizanskih prelomov in drugih knjig do te knjige, ki je šla pred kratkim. Mogoče par besed, samo toliko, da te predstavim. Gal Kirn je docent za kulturno sociologijo na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Trenutno pa je zaposlen na Evropski univerzi Viadrina v Frankfurtu. Sicer živi in dela večinoma v Berlinu, oziroma zdaj v zadnjem času pač med Berlinom in Ljubljano. Pred kratkim, mislim, pravzaprav vse zaključuje zdaj njegov raziskovalni projekt tukaj na Filozofski fakulteti. Njegovo delo v splošnem pa je posvečeno spominskim študijam, partizanskemu arhivu oziroma kontraarhivu, kar je seveda zelo pomembno, ne samo v slovenskem, jugoslovanskem, ampak tudi v evropskem oziroma svetovnem kontekstu, zaradi enostavno pomena tega, da je spomin nekako uravnotežen, ker smo bili recimo od padca železne zavese, od razpada Jugoslavije priča v bistvu nekemu zgodovinskemu revizionizmu, kar je na nek način naraven, rečemo, proces, in se recimo pač skratka je nujno, da se pač zgodovini da neko objektivno sliko. Tako da ta knjiga prinaša pa neke nove teme, ki so zelo pomembne, se pravi vprašanje ekologije in partizanov. Še posebej svetljuje tudi vlogo žensk znotraj partizanskega boja in tudi potem kasneje v jugoslovanskem povojnem kontekstu. Odkriva nove arhive, fotografske, posveča se veliko tudi poeziji, jugoslovanski umetnosti nasplošno, neke povezava seveda med umetnostjo, kulturo, politiko, tako da ogromno enih tem, ki jih bova skušala zdaj obdelati. Tako da mogoče začneva kar s tem vprašanjem, najbolj splošnim. Zakaj je ta knjiga danes aktualna? Naj začnem prvo z zahvalo, Bara, da vodiš ta pogovor, potem tudi založbi Filozofske fakultete, da sem lahko tukaj objavil in z zelo prijetnim delovnim tempom in vsem, tako da zahvala na obe dve strani. In kot si že sama rekla, to je v bistvu del nekega ukvarjanja z jugoslovansko, postjugoslovansko, tudi slovensko zgodovino, hkrati je pa to neka politično-filozofska, umetniška intervencija, se pravi, kako čitati nekaj, kar ne bi bilo že zaprašeno v arhivih, kar ne bi bilo že outdated, stran od našega časa.
hkrati pa nekaj, kar je zelo onesnažen v tem smislu s kulturnimi vojnami. Ne? Če govorimo o spravi, koliko je bilo tukaj, a so se sploh hoteli spraviti drug z drugim, ali so fige držali. Tako, ta zgodovinski revizionizem je bil dosti pogojen z neko, ne niti z naravnim procesom, bi rekel pa zgodovinski proces, socializem je bil premagan, Jugoslavija je tudi propadla, začeli so se etnični spopadi in cela zgodovina se je začela čitati skozi neke nacionalistične leče. Ne? Mi Slovenci, mi Hrvati, ni nič hudega, če je človek tudi na kaj ponosen, ampak ne pa, da je zdaj vsak fenomen čitan skozi samo eno etno metodološko prizmo. Ne? Tako da tukaj je nek zastavek, mene so parkrat že hecali v tujini, če sem predstavnik partizanskih študij, zaradi tega, ker so vse te razne knjige pa članki, ki sem jih objavil, so bili vezani ali na drugo svetovno vojno, ali pa na to dediščino, kako se je to v socializmu ali pa v postsocialističnem kontekstu s tem srečevalo in da eno pomembno vprašanje, zakaj je to aktualno, kot si rekla. Ena intenca je se pravi raziskovalna, ne, da ti čitaš neke zadeve, ki so deloma pozabljene, deloma demonizirane. Na eni strani, na drugi strani pa mogoče tudi ne zapade v neko ceneno nostalgijo. Koliko je bilo vse super takrat, hkrati se pa pozablja, ne, oziroma nostalgija je lahko tudi v tej funkciji, da zamrzne nek čas in je kot nek alibi, da se nič ne spremeni danes. Ne? Se pravi, skušam se izmikati te dvojni pasti, ne, nekega nacionalnega arhiva, po drugi strani pa neke nostalgičnih leč za preteklost. Tako da to je po moje ena, bolj ta raziskovalna komponenta, aktualnost je pa seveda v tem, da živimo v svetu, če pogledate zadnjih par let, kjer se neka militarizacija, ne, neka paradigma vojne, da je vojna pa ja nekaj najbolj normalnega. Ne? Če bi vprašal 10-15 let nazaj v Evropi ljudi, bi rekel, vojna je grozen, tega nočemo. Zdaj se pa zdi, da vsi drvijo v vojno, ne? Treba se je oboroževati. Zdaj sem čital tudi en zanimiv intervju z predstavnikom zelenih v Nemčiji in on je rekel, da je edini pacifist danes je tisti, ki se oborožuje. Evidenten paradoks, ne? Zdaj, kdaj je to še v zgodovini pomaga, da so se ljudje bolj oborožili, seveda bodo mogli te svoje orožja in to mentaliteto pol na neki točki sprostiti, da rečeš, ne, že spet neka naravno-zgodovinska dinamika, da se malo pohecam s tem izrazom. Tako da to je v bistvu nekje, kjer vidim, da ta neka antifašistična tradicija, ne, ali pa neka antifašizem drži, da je pomemben, da se ga kultivira, ne, danes. Hkrati pa, in to je pa se mi zdi zanimivo izročilo, recimo jugoslovanskih, pa tudi grških, recimo do neke mere, bi rekel italijanskih, pa španskih, še pred drugo svetovno vojno, vojen, da so bila to gibanja, ki so imela to zelo kreativno komponento znotraj, ne? Ki so hotele ne samo boriti se proti fašizmu, ampak so tudi politično, kulturno se udejstvovala in razmišljala o nečem novem. Ne? Da niso govorili več o stari Jugoslaviji, kraljevini Jugoslaviji, ampak so razmišljali o neki novi, federativni in tudi bolj socialno pravični ureditvi. Tako da to so neki momenti, ki so me gnali, ne? In recimo v nemškem kontekstu, kjer tudi delujem že nekaj časa, kot ti rečeš tam antifašizem, vsi razmišljajo samo o nekem reaktivnem gibanju. Se pravi, kot reakcija, tam so neki fašisti, skinheadi, neonacisti ali pa AfD stranka, velike stranke in zdaj se je treba proti njim organizirati. Zanimiv moment tukaj je pa ravno ta, da so vedeli, ali pa takrat so se zavedali, da ni zadosti se samo boriti proti nečemu, ampak da imaš tudi nek afirmativen program. Se pravi, da razmišljaš o tem, kaj si pa mi želimo, kaj je naša prihodnost. In to se mi zdi danes v našem času, kjer zadosti mladi govori,
bomo imeli okoljsko apokalipso, kako bomo živeli čez 50 let, sploh ne, se ta horizont utopije ali pa ta horizont prihodnosti zmanjšuje. Ne. In to je pa nekaj, kar ta partizanske sledi, če hočeš tudi antikolonialni boj, tudi neke demokratične revolucije leta 89, ne, so imeli zelo različne dimenzije, ne, skozi katere lahko črpamo neko inspiracijo. Kot si poudaril, da boriti se za, ne? To se mi zdi v bistvu tudi to, kar ti pravzaprav ves čas počneš, ne? Da nekako si usmerjen skozi pogled v preteklost, si usmerjen v prihodnost. Gledaš nazaj, zato da bi pokazal, kakšne so možne poti za samo prihodnost. Kaj so neke že narejene, že neke ustvarjene neki mehanizmi, neki procesi, ki so že bili nekje na delu v nekem območju, ne, pač ti se ukvarjaš s tem območjem Jugoslavije. Se pravi, je pomembno pač preteklost proti prihodnosti in Jugoslavija za svet, ne, na drugi strani. Ne, da, in tukaj, recimo, specifično v tej knjigi, ne, se mi zdi najbolj pomemben ključen moment ekologije, ne, se pravi, kako je recimo partizanstvo samo ustvarilo oziroma vzpostavilo neko razmerje do narave, ki je bilo zelo specifično in iz katerega se lahko mogoče kaj naučimo. In kako se v bistvu to razmerje na nek zelo naraven, organski, imamo danes te očitno metafore, mogoče zaradi te ekologije, način povezuje tudi s kulturo, tudi z ustvarjanjem, vprašanje, ali je možno v bistvu delati ekologijo brez umetnosti, ali je možno delati ekologijo brez umetnosti, oziroma je možno delati politiko brez ekologije in umetnosti. To se pa v bistvu na nek način v partizanskem boju prepleta. Pa bi mogoče se kar te teme ekologije najprej lotila, ki... Super, ja. Ja, glede, to je v bistvu ena od dosti novih tem, ki so me tako ob pisanju zintrigirale. Pri nas, recimo, se delno je imel je nakazal neko pot k temu Miklavž Komelj v njegovi tisti knjigi znani Kako misliti partizansko umetnost, ker se ukvarja v glavnem samo s poezijo, ampak tudi z drugimi zadevami in tam nekje na neki točki omeni, kako so partizani tudi postaja neka drugačna subjektivnost, ne postajanje z delezem človeka živali, neke recimo nove dinamike. In jaz to pol skušam malo bolj povezati s tem, da če gledamo samo vojno, pa v glavnem tudi fašizem, je, kako bi rekla Horkheimer, Adorno, kritiko neko razsvetljenstva, ki se konča nekako v kritiki fašizma, pa najbolj negativni strani razsvetljenstva, eksterminacija Židov, po eni strani, po drugi strani pa dominacija ljudi nad naravo. In če gledaš vojno mašinerijo in to, kar mi produciramo danes, ampak tudi že preko 20. stoletja, je to orožje za množično uničevanje. Uničevanje česa, seveda ljudi, ampak hkrati tudi narave. Če mislimo samo o vzdrževanju teh vojaških kapacitet, koliko izpustov CO2 to sproducira, neverjetno, to več, kot če danes pogleda samo ameriško, zadevo sproducira več kot ogromno nekih držav skupaj, samo njihova vojaška mašinerija. In isto druga svetovna vojna, je bil to nek moment, ki je bil dostikrat spregledan, koliko v bistvu se uniči neke narave in živali in vsega tega, da to je bila kot ena, bi rekel, stranska škoda, collateral damage, vse, važno, da smo nekako preživeli ali pa se borili karkoli. Tako da to se mi zdaj en moment, ki je zanimiv za razpravo, hkrati pa, in to je zdaj neka nova teorija, dekolonialna ekologija, ki skuša ekološke teme vezati ne samo na zahodni svet, ampak na neko širše dolgoročno raziskovanje,
Se pravi, tukaj imaš recimo Malcolm Ferdinand, Andreas Malm in razni teoretiki, ki skušajo pokazati zelo zanimivo, kako so se sužnji, recimo v Karibih ali pa tako naprej, emancipirali, ne, in so zbežali iz plantaža pa se upirali in so potem vzpostavljali neko avtonomno politično skupnost v gozdovih, v različnih gorah in tako. To od konca 16. stoletja do začetka 20. stoletja. In to je neka ta partizanski arhiv, ki se vleče po različnih, jaz to govorim, ki to zapatisti danes, tako da ima malo tak nadčasovno perspektivo in skušam kazati, da od antikolonialnih gibanj do našega partizanskega gibanja gre ne samo zato, da naravo najdejo kot neko pribežališče, zatočišče, ampak postane ta narava, ne, ki je že druga narava, prostor politične subjektivnosti, prostor, kjer se politično ljudje opolnomočijo in gre direkt v samo nasprotje s tem, kar bi rekel bolj v politični filozofiji, ne, ki se pa vedno izhaja iz civilizacije, iz tega, da je mestna državica, polis, ne, da imaš vedno v nekem mestu, ne, neko urejeno politično življenje, okoli katerega se organizirajo neki interesi, stranke in tako naprej. Ne, imaš to, medtem ko izven mesta so pa barbari, so savages, so tisti, ki ne znajo misliti, so tisti, ki se ne znajo politično udejstvovati. Medtem ko vsa ta marun, zdaj prav partizanska zgodovina kaže, da so se znotraj teh v temnem gozdu ob tabornem ognju, so se znali ljudje povezovati, so se učili, tudi so pisali pesmi, neverjetno, kakšna kreativnost je bila to na delu in so tudi politizirali sami sebe. Niso bili več samo, ok, jaz sem pa kmet, ok, jaz sem pa delavec, intelektualka, zdravnica, bolničarka, ampak so postajali del neke skupnosti. In tukaj se mi zdi, da je prišlo do tega tudi do neke pomembne zavesti, kritične zavesti, skrbi nad okoljem, da so začeli ceniti, da so znali to izrabljati, ne samo proti sovražniku, poznavanje terena, vse te bolj vojaške, gverilske taktike, ampak da so začeli v bistvu čutiti te živali in so jih začeli potem v poeziji, v grafiki, in to obdelujem tudi dosti bolj detaljno v knjigi, kako pride do tega, da to ni samo, da te živali niso samo neka alegorija, ampak postanejo, kakor jih nekateri, recimo Ive Šubic, kličejo, to pa ni le moj konj, to je moj tovariš. Kako pride do tega obrata, da so v bistvu živali začeli respektirati kot del te skupnosti. Ko ti živiš toliko časa, ker to je noro, če to pogledaš, ti si v nekem udobju, meščanskem, recimo, in greš v gozd in preživljaš tiste nore zime. Nekaj jih je mogli in to je bila neka ta determiniranost, odločenost, da bodo zdaj ustvarjali drug svet. To je to neko, in tukaj je kulturno udejstvovanje, tega se bomo verjetno še malo bolj dotaknila, je odigralo toliko pomembno vlogo. V Sloveniji samo 12,000 pesmi, ki so jih zbrali, by the way, na Filofaksu, se pravi Paternu, Popov in cela zbirka študentov in zaposlenih tukaj v tistih zanimivih 4 delih. V celi Jugoslaviji je bilo okoli 40,000. In to ogromno od nekih anonimnih partizanov, partizank. Nekateri, ki so se mogoče šele naučili pisati. Tako da ta kulturna komponenta je bila zelo povezana s to politično, pa s to miselnostjo, to tenzijo med naravo in človekom, med tem, kar nas pol še čaka v ustvarjanju prihodnosti. Partizanka Brina, se pravi Marta Pavlin, ki je prišla v partizane, ona je pisala neke dnevnike in je zapisala
sem prišla med partizane, hočem reči med ljudi. Ja. In v tem kratkem stavku je pravzaprav vse povedala. Ona je prišla v neko skupnost tovarišev. In ne vem, kdo je že o tem pisal, ampak je pomembna misel, zakaj je bil partizanski boj tako na nek način močen. Ravno zato, ker je bilo to zaupanje, da bodo drugi poskrbeli zate. Pač karkoli se je zgodilo za ranjenca, se je vedno poskrbelo. Pač cel sistem, tudi partizanskih bolnišnic, ker je pač spet ena nova komponenta te povezave z naravo. Po drugi strani pa to, zdaj, da greva počasi na umetnost, partizanske tiskarne sred gozdov, gledališča, mitingi, kjer so prepevali, kjer je Brino plesala. In to je en ključen moment, ne samo neka ljudska umetnost, predvsem moderna, modernistična umetnost. In to bivanje v nekem zdaju, v zdaju, ki je v bistvu hkrati ustvarjanje neke prihodnosti. To se mi je zdelo zelo pomembno, ker si prej omenil, da se ustvarja neko novo realnost. Neko realnost, ki je bila pač, nekako se je skozi, kakor sem jaz brala, partizanov, njihovih spominov in tako, pač v tisti realnosti sta bili dve stvari najbolj pomembni. Ena je bila seveda svoboda, in svoboda, pravzaprav več, svoboda, zemlja, naša zemlja, pač korenine, mogoče to lahko povedeš tudi s temi drevesi, pa seveda ravno ta skupnost, bratstvo, povezava človeka do človeka in človeka do drevesa. Tako da me zanima zdaj, kako povezuješ, zdaj imam dve vprašanje. Najprej, če lahko ta drevesa, pa mogoče še volkove omeniš kot neka dva primera, ki so se mi zdela partizanov tako recimo zanimiva, ampak potem drugo vprašanje pa je že vprašanje anonimne umetnosti. Tudi je ena ključna stvar partizanska imena, ki so bila v bistvu, anonimnost je bila tam zaradi funkcionalnega razloga. Zaščita. Hkrati pa vemo, da ljudje so dostikrat v zgodovini avtorji pisali pod psevdonimi zaradi raznih razlogov. In v bistvu je bila celotna umetnost ali anonimna ali pa napisana pod psevdonimi. Kar je nekaj v tem, da če si nekdo tega ne lasti kot avtor, to pripada skupnosti. Tako da mogoče, tako če lahko eno tako minuto. To sta zdaj dve vprašanje, ali pa več vprašanj. Zelo zanimiv komentar, to, kar si tudi postavila. Mogoče, da začnem pri temu, da ni take, bi rekel, ločnice med ljudskim, modernističnim, propagando in tako naprej, da imaš v bistvu ti neko, jaz bi rekel, kar nek tak hibrid. Zanimivo je, da te tudi razni poeti, ki so bili čist novi, ki so se naučili, so hoteli ful, tudi v metriki, pa probimo deseterc, pa nekaj so hoteli tako malo moderno narediti, medtem ko dosti teh, ki je pa prišlo kot umetniki v vojno med partizane, je pa tudi pol rekel, da ne, moramo bolj propagandno to narediti, moramo bolj enostavno. In je taka zanimiva tenzija med tem, ki se opisuje tudi skozi razne te kulturne razprave, ki so imeli, kaj je kot partizanska breza ali pa tako naprej, kakšen naj bo status te partizanske umetnosti. Bo to avtonomna, ali bo podrejena nekim direktivam, bi rekel, partije in tako naprej. In ima že znotraj tega neko zanimivo hibridno zmes, kjer ni toliko pomembno. Seveda so vsi hoteli propagirati svobodo, novo, da bomo zmagali nekako skozi to, ampak hkrati se pa razvija dosti nekih novih, bi rekel, tudi formatov in posebej zanimivo je pa to, da zagrab množice, da ima neke afekte.
da producira neko solidarnost, entuziazem ali pa to, kar se prej rekel, da se lahko zaneseš na drugega. In to se mi zdi zanimivo, da se je kultiviral skozi te majhne zadeve, od kurirjev do tega, do večjih infrastruktur, bolnic, do kulturnih aparatov. Jaz, ko sem nekomu omenil tudi v tujini, gledajte, oni so res to prepevali, imeli so te mitinge, ki si jih omenila, ne. Kako je to, a se niso, oni bi se mogli pripravljati pa urt, ne, in samo misliti na streljivo in take stvari. Ne, oni so takrat ocenili, ne, da je bolj pomemben, ne, mislim, isto pomembno, ne, da se v bistvu ljudje izobražajo in kulturno-politično udejstvujejo kot ta vojaška komponenta boja. Ne. In da je to, jaz bi temu rekel, to sem malo bolj poetično rekel, ne, namesto tega orožja za množično uničenje, so oni vzpostavljali orožje za množično kreacijo, ne, za neko kreativnost, ki je bila v boje, ne, to je že spet to. Po eni strani so bili tukaj neki poeti, grafiki, ljudje, ki so bili v bistvu angažirani že prej v umetnosti v 30 letih, ki so imeli pomembno vlogo pri izobraževanju, samoizobraževanju, ne, z ostalimi. Po drugi strani pa ta bolj ljudski tip, pa ljudje, ki so že znali neke melodije in so jih potem na novo vzpostavili. Se pravi, imaš to nekaj med anonimnostjo, ne, pa kolektivnostjo, ki potem nekako odtegne, bi rekel, ne, ti star, bolj romantični, meščanski ideal, kaj umetnost je, ne, imaš enega genija, Prešerna, seveda je genij, vsi smo veseli, da je bil, da je ustvaril, ampak ni bil tam samo Prešeren, ki je kreiral slovensko ali pa jugoslovanstvo, skupnost, antifašizem, ampak je bilo ogromno teh Prešernov. Ne. To je ta moment, ne, ki se preobrne, ne, od individua do kolektivnega in potem to izpostavi to točko, kar tudi Walter Benjamin kritizira in vse to. Na neki točki je važno, kako produciraš, ampak v bistvu tudi, kako ti diseminiraš, se pravi, kako ti vzpostavljaš neko publiko. A je to samo v teatru za določeno, recimo, elito, ali je pa to, kjer tudi množice pridejo noter. Tako da se preigravajo vse te teme med visoko, nizko kulturo in vse to nima nekega tacga protislovja, pa tacga nasprotja, kot je bilo to mogoče po vojni ali pa pred vojno. Ne? To je zdaj odgovor na eno vprašanje, no? Za drugo vprašanje pa. Ekologija, partizanska ekologija je to, kar si omenila, eno so korenine, ne, metaforika korenin, ki je zelo pomembna, druga je pa metaforika vetra. Ne, to imaš v bistvu dvoje, jaz bi rekel, da je to ta dvojni princip, na eni strani imaš, ne, da se nekaj ukorenini, da ga ne moreš kar tako iztrgati, in to je zanimivo pa France Mihelič, pa tudi Alenka Gerlovič, pa recimo Marjan de Toni na Hrvaškem in tako naprej. Imaš ogromno nekih umetnikov, ki pol postavljajo recimo te požgane tepke oziroma ožgana drevesa in ponavadi v umetnostni teoriji rečejo temu, to je pa neka materialna priča, ne, ko drevo postane priča fašizmu, fašistični krutosti ali pa vojnemu nasilju nad naravo, ne. Hkrati se mi pa zdi, da je to nekaj, kar kljub temu, da je bilo ožgan, vztraja. Tista drevesa so še vedno tam. In ne samo zaradi tega, da so upodobljena zdaj, pa dobijo to komponento, ampak hkrati nas v bistvu kaže o tem, v angleščini to resilience, ta odpornost. Kljub temu, ne, se bodo začeli mogoče neko zeleni listi pojavljati. Ne. In to so skušali pol skozi razne te primere, te partizanske umetniki, ne, so poskušali tudi to aktivno moč, navkljub temu terorju in vojni, ta narava naprej vztraja z nami, mi se z njo borimo. Ne. Tako da to je en moment. Druga stvar, ki je pa zanimivo, ki gre proti temu principu, se pravi družinsko drevo in imaš
A veš, to imaš v bistvu, tukaj imaš tudi to fašistično ekologijo, ne? Reče teluričnost, Karl Schmitt reče, partizan, nacionalistični partizan je tisti, ki se bori za Blut und Boden, ne? Ima to, se pravi, kri in pač tla, zemljo, ne? Medtem ko partizani pač že transformirajo to zemljo, ne? To je ena stvar, druga stvar je pa to, da se te semenke upora, ne, ki jim rečem, jih raznaša po vetru naokoli. Se ne zasidrajo samo nekam v tla, ampak se širijo. Je to nek deteritorializujoč princip, se pravi, nečesa, kjer se ne pusti, in to je skozi osvobojena teritorija, se pravi, da se širiš, da nisi zadovoljen samo s tem, da imaš osvobojeno, mehno, belo krajino, ampak imaš Kočevski rog, imaš, se pravi, uporniško Ljubljano, ne, ki obstaja celo, v bistvu drugo svetovno vojno, imaš različna mesta, kjer borbe sočasno, brez interneta potekajo in se nekako usklajujejo, ne usklajujejo, ampak je to neka zanimiva dinamika, ki ne pozna teh meja. Ne? To se mi zdi en zanimiv princip, ki se ga danes, ki se vedno bolj zapiramo, a ne, v nacionalne meje, se ga da spet na novo skozi kulturo, skozi misel in skozi neko bojevanje, ne, kot nek tip bojevanja tudi se da ponovno razmisliti. Ena tema, ki jo še odpiraš, je tema žensk, vloge žensk v partizanskem boju. Pa v bistvu, ker je to za tem novim valom feminizma, kjer se pač tudi jugoslovanskega feminizma, kjer se zdaj to za nazaj v bistvu malo raziskuje, precej raziskuje, ne? Se mi zdi, da si ene stvari nekako na novo osvetljiv. Mogoče tudi poveš še na splošno, ne? Zelo si se ukvarjal s fotografijo in si tudi skozi fotografijo, v bistvu, skozi fotografijo in poezijo pravzaprav te ženske nekako izpostavil. Pa bi mogoče kaj o tem, kar poveš? Ja, lahko. Meni se zdi pomemben, velikrat se je očital skozi tudi socializem, da so ženske pač pomembne, ampak ne, vseeno v vseh vizualizacijah, filmih in tako naprej, imaš ponavadi sliko, ne, ali pa nekega protagonista, moškega heroja partizana. To lahko gledaš v spomenikih, v filmih, Sutjeska, tretje, vidiš, da je neka, seveda dominantno še vedno se je več moških boril, ne vojaško, ampak bilo je pa 120,000 žensk, ki se je borili z pištolami, puškami in tako naprej. In na koncu vojne je bilo AFŽ, se pravi antifašistična organizacija žensk, oziroma protifašistična zveza Slovenija, različne AFŽ se je bolj ustalil kot termin in organizacija, je bilo 2 milijona žensk. Ogromna številka, v svetovnem merilu nepredstavljiva. Tako da imaš v bistvu ta moment množičnosti žensk, ki skozi upor se tudi sebe emancipirajo, ne? Niso več ženska, mora biti za štedilnikom, mora biti poslušna. To so bile zelo patriarhalne skupnosti, naša bivša kraljeva. So bile zelo take konvencionalne, patriarhalne vezi, kjer so bile cerkve v različnih državah dosti močne in je bilo za mnogo teh mladih žensk iti v partizane, iti med ljudi, da so videne in da so slišane in jaz bi rekel, da so postali integralni del tega boja. Da brez žensk tega boja meni ne bi bilo, ampak mogoče ne bi zmagal na koncu. Tako da to se mi zdi ena pomembna točka AFŽ-ja kot politične subjektivitete, ki ima seveda povezavo s komunistično partijo, z vodstvom odporniškega partizanstva, ne? Ampak tudi neko tako, jaz bi rekel, polavtonomno pozicijo, kjer ženske v bistvu
zbirajo, pa pravijo, to je pomembna zadeva. In so takrat v bistvu tudi same že imajo in pasivno in aktivno volilno pravico v odbore ljudske oblasti. Tako da to je zanimivo, niso samo tiste, ki dvigujejo roke, ampak so tudi tiste, ki vodijo. Tako da to se mi zdi ena zelo pomembna točka za reči. Pa imaš partizanske umetnice, zdravnice, tako naprej. Imaš neko, jaz bi rekel, multipliciteto, se pravi mnoštvo tega, kar ženska je lahko. To se zdi nam mogoče danes čisto evidentno, da je lahko moški in ženska, kdorkoli drug, je lahko vse. Ampak v tistem momentu je bila pa to revolucionarna zadeva. In tukaj se mi zdi ta moment, ki se potem širi in preko ženskih himne, preko tega, da so one tudi v kulturnem udejstvovanju to pomembne, bralni krožki. In ko imaš v tej fotografiji, v raznih fotografijah tudi pokazano žensko v vseh teh modalitetah, v tem, kar delajo, kako so. Se pravi, nimaš samo trpečo mater, trpeča mama, ali pa recimo bolničarko, ki imaš tako prek filmov, ali pa tudi raznih spomenikov, ampak imaš žensko res v vseh, imaš to neko temeljno enakost aktivnosti, temeljno enakost med spoli, ki se uveljavlja skozi boj. Ker tudi ni bilo vsem partizanov na začetku, tako da to se mi zdi ena zanimiva tema, ki jo kolegice, kolegi tudi iz bivše Jugoslavije obdelujejo. So neke razstave, tudi arhivi za APŽ, ampak pri nas pa tega še ni bilo, bi rekel, je tega nekaj, ampak sem skušal skozi nek ta nov material, te fotografije, pesmi, to nekako še malo bolj poudariti. Mogoče bi zdaj, da imamo en tak umetniški vložek. Ukvarjaš se s pesmimi, veliko s himnami, kar se mi zdi sijajno. Po drugi strani pa, poleg himen, ki si jih ti tukaj obdelal, je zelo prisotna tudi lirika. Se mi zdi ravno to, kar si zdaj, da povežem s tistim, kar si že prej govoril, ta hibridnost vseh oblik ustvarjanja. Po eni strani se tvori himne, večinoma, ki so neka moč, neka skupna moč, skupno upanje, skupna vera, karkoli se izpostav. Po drugi strani pa zelo intimna lirika, kjer so nepreštevne pesmi, kjer se pač vsak lahko nekako poistovetil s tem, zato ker so bile podobni občutki, pravzaprav pri vseh. Ampak bi prebrala Za nami stoletni jesani. Me žene iz sužnosti črne, svobodni, zdaj stopamo dan. In žena, ki molčala je doslej vse dni, zdaj v borbi dvignila je pest za lepše dni. V borbo vas kličemo, žene, naj čuje nas mesto in vas. Gradimo si lepšo bodočnost, zapojmo si pesem na glas. In žena, ki molčala je doslej vse dni, zdaj v borbi dvignila pesti. V glavnem, mogoče bi se zdaj navezala še, zdaj so ves čas bila nekako skoncentrirana na prvi del knjige, kjer se ti ukvarjaš z samo realnostjo tega partizanstva, tistega časa, medvojnega časa. Pomemben pa je tudi drugi del knjige, ki naslovi pa v bistvu sam spomin po vojni, zlasti znotraj same Jugoslavije, socialistične Jugoslavije, kako se je v bistvu ta kasnejša predelava, kako se je ta spomin usmeril znotraj same Jugoslavije. Meni se je zdelo, prej, ko si govoril o tej hibridnosti umetnosti, da se je na nek način tudi v Jugoslaviji to ohranilo, za razliko,
za razliko da recimo od neke Sovjetske zveze, kjer se ohranja ta strogi propagandizem, ravno zaradi tega pač razcepa prekinitve z Stalinom, ne, verjetno se nekako ohranja tako nek bolj socialni realizem kot modernizem. Pač najrazličnejše oblike umetnosti so tudi pol znotraj jugoslovanskega, ampak to je samo kot nekakšen komentar, so pa usmerili na to, kar si pač ti odprl, je pa vprašanje filma, same jugoslovanske državne, rečemo, produkcije filmske, na eni strani pa potem ustvarjanja Željnika kot nekega subverzivnega, neodvisnega avtorja, ne, včasih tudi nekako nezaželenega, ne, v času Jugoslavije, in sodobnega ustvarjanja, kako pač danes v bistvu, kako danes nasloviti partizansko umetnost, partizanstvo, in si izpostavil dva primera Marte Popivode, filma Marte Popivode in Nike Autor, pa mogoče če eno to linijo, kaj si tukaj ugotovil? Ja, ne, to si dobro sintetizirala neko razliko med neko bolj propagandistično ali pa socrealizma. Lahko bi rekel, da socrealizma po 50. letu obstaja, ampak ne obstaja vsekakor ne v večini ali pa kot neka dominantna forma izražanja. Mislim, pri nas imaš eksistencializem, imaš Heideggera, imaš razne zadeve, od filozofije do književnosti. Mislim, Krleža tisti govor od leta 1953 to jasno potrdi, to vizijo, bi rekel, nekdo bi rekel tudi nekega kompromisa z neko meščansko usmeritvijo, ne, kjer so rekli, ok, tukaj ste šli pa nazaj, ne naprej. Ampak hkrati to je neka dinamika nekega protislovja, se mi zdi nekih teh kontroverz na levici, na kakšen način skušaš ti predočiti neko snov, na kakšen način skušaš tudi v bistvu neke politične spremembe, ki prihaja, a si do tega kritičen. In to je zanimivo, pač Žilnik in njegovi kompanjonke, ne, v 60-ih, 70-ih letih pripada temu, kar pol oblast označi kot črni val, ne, kot nekaj, kar rečejo, zakaj pa vi delate samo kritične filme, ne? Zakaj morate, in to je pač en citat od tega iz Borbe, enega partijskega intelektualca, ki reče, vi ste celotno Jugoslavijo portretirali v svojih filmih kot eno veliko stranišče. Da je ta neka črna, groteskna, da mladi nimajo prihodnosti, ne? Tukaj smo spet na tej novi točki danes, mladi v prihodnost, ampak tudi v tistem času, ne? A bomo zapustili Jugoslavijo, postanemo gastarbajterji, ne? Ali se bomo borbali nekje vmes, ni bilo vsem lahko, a ne? Tako da to je tudi neka moment, kjer je treba biti kritičen do socializma, kar je obljubljal, kar je naredil. Kljub temu, da je veliko zadev bilo boljših, kot jih je danes, to je tudi treba jasno povedati. Tukaj je treba biti pa kritično objektiven do nekih doprinosov držav, političnih entitet. Ampak, če smo pol pri temu, Želimir Žilnik, jaz bi rekel, da je bil želen in zaželen. On je bil v Jugoslaviji, pač on je zmagal recimo v Berlinu, je dobil v tistem času kot Godard, je premagal vse razne svetovno znane filmske režiserje, dobil tega Medveda, in je pol kasneje delal tudi v Nemčiji, kjer so ga tudi vrgli ven iz zahodne Nemčije. Pa zdaj ga tudi ne marajo toliko v Srbiji. Tako da on je bil na tisti točki ali pa izkušal zadeve delati, kar jaz rečem, na partizanski način. Ne kot nek partizan, zdaj gremo se tako boriti pa na isti, ampak skuša iznajdevati z zelo, bi rekel, rudimentarnimi tehnikami včasih. Vidiš tudi njegove filme, misliš, to pa ni toliko dobro posnet, ampak to je bil zavestna odločitev, da ne dela tistih megalomanskih projektov z JLA in vse, in vsi so zraven, tako kot Bulajič pa vse to, ampak je šel, jaz ga v intervjuju sem ga tudi spraševal, a si ti
Ja, jaz sem sovražil te velike partizanske spektakle, ker se pogovarjam z bivšimi partizani in rečem, da to ni čisto realno, da dajmo. No in pol on pač gre v vasi po Vojvodini in sprašuje te kmete, kako je bilo in rekonstruira skupaj z njimi ta, kar bi rekel, kolektivni spomin od spodaj. In tukaj je tudi ta zanimiva neka tema, ne? Hannah Arendt govori o fašizmu kot o neki banalnosti zla, kjer so ljudje recimo kolaborirali, ni bil samo Hitler in SS, ampak ljudje, ki so kolaborirali s tem, ne? In so bili zli, ne, o tem, ampak on se pa koncentrira na to, na neko banalnost dobrega, jaz temu povem, na neko vsakdanjost, kako so ljudje pomagali skrivati pištole, kako so v bistvu pol prehranili, so partizani prišli in so jim dali hrano, so z njimi jedli, pili, so se oni vse prišli in pol so šli naprej. In kaže na to heroičnost malega človeka, ženske in moški, ki so bili v tistih vaseh. In to se mi zdi zanimivo, premakne, ne, ta moment, kdo je tisti vreden, da se ga spominjamo v kolektivnem spominu. Kdo to? Je to sam Tito, pa glavni partizani? Ali pa rečeš, ne, prav vsi so bili pomembni, ne, vsi te, ker niso kolaborirani in tako naprej. Pa do tam so kompleksne zgodbe. To se mi zdi tak moment, kjer je Žilnik kot neka kritika, ni veliko partizanskih filmov naredil, ne, ta je bil en od redkih, ampak pa ga je naredil pa na tak način, da ga niso hoteli prikazovati, da je bil sam parkrat prikazan in ga je pol šele v sred 80-ih let, to je bilo v začetku 70-ih, ne, ga je lahko šele kazal. In to se mi zdi, pa imaš pa te dve novi, no, ki si jih omenila, Nika Autor, tudi prejemnica Prešernove nagrade letos, in Marta Popivoda, obe dve delata odlične filme, ženske režiserke. Landscape of Resistance, Marta Popivoda, zelo nekratko, samo en zanimiv prizor. Se pravi, žensko, ki jo intervjuje, že spet skoncentrira se na ženski glas, na pač na neko žensko pričevanje, ki se zanimivo, namesto tiste heroičnosti, da se pokaže v center, vedno govori skozi skupnost. Ne, kako skozi gesto tega tovarištva so te ženske skupaj ali pa tudi z moškimi delale. Hkrati pa ena zanimiva točka, tisto, ki smo govorili prej o odločenosti, o odločilnosti tega, kaj jih je gnalo naprej. Ona je bila v Auschwitzu, ne? So jo pol zaprli v Ravensbrücku, v različnih teh koncentracijskih taboriščih. In potem Sonja reče tako, ko jo vprašajo, pa te ni bilo strah. Ne, mi smo bili odločeni, da se bomo do konca borili in da bomo zmagali proti fašizmu. Ne? In je tisto, ki ti malo premakne tisto, a veš, koncentracijsko taborišče, to so samo žrtve. Ne, one so organizirale upor v Auschwitzu, v najbolj temnem trenutku, temnem prostoru 20. stoletja, ne, so one iznedevale upor. Mislim, čisto noro, ne, da ima nekdo tako miselnost. In jaz, čim bi se pa borila, jaz z nekimi žlicami, ki smo se pa z nekimi topimi noži, ki smo jih pospravili. A veš, ko čisti preobrne to neko dinamiko med tem, kdo naj bi bil aktiven, kdo naj bi bil pasiven, ne, in to pomembno verjetje v ta drugačen svet. Ne. Tega se mi zdi danes malo manj. Ja, zdaj si me spomnil na to, Dobrina v enem intervjuju, prav to vprašanje so ji zastavili, a vas je bilo kdaj strah? In prav to reče, ne spomnim se, da bi kdo od nas kadarkoli občutil strah. Da bi to kdo izrazil. Ne? To sploh ni bilo prisotno. Verjetno je nekako povezan tudi s samim dojemanjem, posameznika dojemanjem smrti. Nekako je bilo, se mi zdi ta skupnost, pač tako, ko si zdaj ti zelo lepo povedal, to gre za čist neko drugo vzdušje, za neko čist drugo naravnanost cele skupnosti, ne? Kjer v bistvu posameznik ni več v spredju, enostavno sam sebi nisi več pomemben. To tudi Brina zelo lepo reče, če sem se z njenim materialom zelo ukvarjala, zato ga že ves čas njo ven vlečem. Skratka, ona prav, jaz, ko sem prišla v partizane, sem bila polna teh nekih
svojih težkih občutkov, ker sem se lih razšla s fantom in tako. Rekla, v parih dneh je to zginilo, to sploh ni bilo več pomembno, jaz sama sebi sem se zdela popolnoma nepomembna, druge stvari so bile pomembne, ta skupen boj, ne? In to je bilo sprejeti, in kdorkoli je padel, pa če je bila ta ideja, padel bom za domovino, za druge, za skupnost, nima pač človeško življenje enostavno ni tako postavljeno na piedestal kot v neki družbi miru ali pa tudi v neki, pač, rečemo, bolj liberalistični neki pač družbi, v kateri smo danes. Kar je povezano tudi recimo z idejo avtorstva v končni fazi, s tem glorifikacijo posameznika. Meni se zdi to zanimivo, da je ta tenzija med, jaz mislim, da je to res neka etika maksimalnosti. Po eni strani si predan neki ideji, ustvarjanju skupnosti, obenem pa brez tega, da so čitali, da so ustvarjali, da so bili res, kar bi rekel po mladem Marksu, ne, da so lahko cele človeško zmožnost razvijali, ne, so šele postali pravi individui. Ne, in je to zanimivo, da v tej liberalni družbi, kjer ne so vsi pač skozi terapijo, skozi šport, skozi zadeve, skozi hobije, ne, se opolnomočiš, se spoznavaš in tako naprej. Po drugi strani je pa to tost, a veš, je še vse nek tak kolektivni trend, je moda in tako naprej, so vsi bolj podobni, kot so bili pred 30-40 leti, je bilo veliko več razlik. Tako da tukaj je bilo, to je ta neka zanimivost, ne, kako znotraj partizanskega boja, ne, to, kar mene tudi fascinira, je tenzija med tem, da je vsak posameznik zelo pomemben, da bomo za njega poskrbeli, hkrati se pa vsi tudi žrtvujejo za neko večjo stvar in to na neki točki, ja, strah odpade. To je zanimiva stvar. Ok, super, zdaj pa bi zaključila, marsičesa se še nisva dotaknila, težko v takem kratkem času, tako da vsekakor priporočam, da obiščete založbo, kupite knjigo, dobite pa v odprtem dostopu jo tudi na internetu, polna zanimivih zgodb, zanimivih podatkov, zanimivih slik. Tako ena zelo originalna raziskava, predvsem pa v prvi vrsti zelo zanimivih, originalnih, pomembnih misli. Tako da najlepša hvala, Gal, hvala založbi. In jaz se veselim od tvojega nadaljnega ustvarjanja, raziskovanja, razmišljanja in ustvarjanja skupnosti. Super, hvala Bara.